Tema današnjega predavanja je fazno-sklenen znak, in tu jaz bi takoj povedal: ne, nasplošno fazno-sklenen znak, ker fazno-sklenen znak obstaja cela vrsta različnih možnih, pač pa fazno-sklenen znak je v nalogi vira signala z nastavljivo frekvenco, ne? kar dosti krat potrebujemo. V radijski tehniki, pa tudi v visokofrekvenčni toh, tehniki, rabimo stvari, ne rabimo tako stvari. Se pravi, da začnemo malo s preteklino, kako nastaviti radijski sprejemnik na določeno frekvenco. Ne? No, in zgodovinsko gledano, prvi radijski sprejemniki, se pravi, Heinrich Hrrrτσο poskusi, so imeli preprosto anteno nastavljivo na tisto frekvenco kjer so želeli sprejemati, ne, se pravi Heinrich Hrrr. je nastavil polvalovni, celovolovni dipol, točno na, frekven, na prejemno frekvenco, tako da je dobil iskro, napetostni maksimum med dvema krakoma celovolovnega dipola. Nikola Tesla je tu prevedel na nižje frekvence, je uporabil LCN krajni krok, zato da je njegovo anteno, jim je imel terminal teh krat, uglasil točno na frekvenco njegovega oddajnika. S tem, da je Nikola Tesla v glavnem uporabljal sklop v bližnjem polju, ni uporabljal sevanja v svojih poskusih. Ne? E, takšen nekaj ni kroh je omejen na kakovost nekaj sto. Obremenjeno kvaliteto, če smo najboljši izdelali ta njihovi krok, najbolj se prilagodili. Preko te številke, preko te številke za to tehniko ne moremo. Naslednji velik korak je uporaba elektronskih cevi, kot ojačevalnika. In tista novost, da je oječevalnik, oječevalnik se da izdelati tudi na druge načine, ni samo vakuumska elektronska cel, tisto, kar se da narediti. So obstajali že pred vakuumskim in se mi so obstajali oječevalniki, ki so znali ojačati električen signal, ampak uporablja oječevalnika v oscilatorju. To je pa tista nova, nova kakovost, ne? ki pride ven, eh, mejznerjev ali pa Armstronga oscilator iz leta 1912. Ki se ga da uporabiti kot množilnik kvalitete, kum množilnik, se da z istim nehajnim krogom, ker ima ta sam nehajni krog obremenjeno kvaliteto, mogoče 100, z kum množilnikom lahko kvaliteto porinem preko 1000. Se pravi, več kot faktor 10 krat, mogoče tudi z natančno nastavitvijo, tudi faktor 100 krat tukaj. Ampak še vedno smo omejeni, se pravi, moja pasovna širina, zdaj visokofrekvenčna, je omejena s to kvaliteto tukaj. Ne? Se pravi, če bi si zdaj mogoče zapisal tukaj, ne, vedno imam opravka z tem, da je pasovna širina BN, je zdaj de, osrednja frekvenca F nič, deljeno z de, de kvaliteto. Ne. S tem imam vedno opravka tukaj, iz tega, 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 tega izraza se ne morem znebiti dobro, ko je kvaliteta obremenjena tukaj. Ne. Uh, sem nekje vezan, se pravi, predoločen na frekvenci in imam lahko najožjjo pasovno širino, tako ali tako. Tako kot sem napisal, možje ne morem. Ne? No, spet je ve, zelo velik korak naprej, je heterodinski sprejemnik, se pravi, sprejemnik zmešanja, kjer signali iz antene uh, v mešalniku, tu je množilnik v časovnem prostoru, mešam na drugačno medfrekvenco. Če je ta medfrekvenca nižja od visoke frekvence, tukaj, od e, visokofrekvenčnega signala, lahko tudi pasovno širino precej zvužim, zato ker sem tukaj f nič, bo zdaj vrednost medfrekvence, ne bo več vrednost visoke frekvence. Ne? Jasno, v takem sprejemniku potrebujem lokalni oscilator tukaj. Ne? Ta medfrekvenca je lahko tudi ničelna medfrekvenca, lahko mešamo v neposredno bližino ničle, tako da je tukaj samo nizko prepustno sito. Tako da tukaj imam kar nekaj možnosti izbire, ampak potrebujem lokalni oscilator tukaj, pravi, ki daje signal z dovoljne kvalitete, z dovoljne kakovosti, se pravi, z dovolj nizkim faznim šubom tukaj. E, začetek radijske tehnike se vse zvezuje na LC nehajne kroge tukaj. Po Heinrichu Hrcu, ki je uporabljal kar uglašen dipol na tista frekvenca. No, na kakšen način zdaj oglaševat ta nehajni krok, na kakšen način nastaviti ta nehajni krok na točno frekvenco, si lahko pogledamo zdaj na naslednji sliki. Ne? Jaz, nehajni krok največkrat učebnik, radijska tehnika za cipanje, uči, da nehajni krok nastavljam z vrtljivim, nastavljivim kondenzatorjem, in imam fiksno tuljavo. No, tu ni edina možnost, eh, lahko ta namest vrtljivega kondensatora, ki ga je danes že ne mogoče kupiti, kjerkoli na svetu, eh, lahko uporabim varikab diode. Diode, kjer kapacitivnost spoja spremenim z pritisnjeno zaporno napetostjo na ta spoj. Ne? In na ta način spremenjam kapacitivnost v mojem nehajnem krogu, in celud tu bi lahko, zdaj ker imam tukaj potenciometer, na mestu potenciometra bi lahko imel en elektronsko vizijo, se pravi, bi lahko elektronsko nastavljal kapacitivnost teh varikab diod. Ne? V začetku tehnike, radijske tehnike je bilo težko. Ni bilo, nis, težko je bilo narediti vrtljivi kondenzator z veliko kapacitivnostjo, ker mi moramo imeti dosti plošč. Variqab diod takrat še niso poznali. Pač pa, Tu ljujavo se da razcepi, tu dve ljujave, kjer je lahko zdaj ta skupna induktivnost te ljujave. Lahko bi rekel, tukaj lahko zapišem, kar je skupna induktivnost tujave, le da je zdaj ne, je L1 in L2, potem pa plus minus 2. Vzakrat medsebojna induktivnost. Ne? In če jaz znam to medsebojno induktivnost, da jim tako to premaknem, ali tako da če znam to medsebojno induktivnost spremeniti, naprimer, premikam eno tuljavo na pram drugi tuljavi, lahko skupno induktivnost tukaj eh, spremenim v zelo širokem razponu. Če eno tuljavo vrtim, na pravi drugi tuljavi, lahko grem celo iz plus m v minus m. Ne, pravi, takšna stvar je razmeroma, z primitivno tehniko je ta stvar zelo lahko izvedljiva. Taki napravi, kakšen krati se je rekel, varometar, stende varometar eh, je pojem, ki se uporablja na zelo različne načine. Se pravi, če vljar misliš besede, varometar je drugačna naprava kot karkovačna. Tukaj je treba vedeti. Ne. No, danes je lažje nastavljati induktivnost tujave z premikajočim se feromagnetnim jedrom, ki ga zavijamo v tuljavo, oziroma ga pomaknemo ven iz tuljave. Na ta način je tu zelo ugodno umejevanje. Zakaj? Zato, ker vrtljivi kondenzator ima drzne kontakte, tu je zgorna napak. Ne? Tukaj nimamo nobenih. Premičnih drsnih kontaktov. Mi feromagnetno jedro, ki ni prevodno, premikamo znotraj tuljave, pa tudi zvitek tuljave. Se pravi, tu je zelo zanesljiva rešitev za nastaviti frekvenco. Ne? Vse te rešitve, kar sem narisal tukaj, gor, vrtljiv kondenzator, nestabljivo, ne resnici na VariCap diode, uh, nestabljivo tujine, so se uporabljale tudi skupaj z raznimi mehanskimi rešitvami, da ste vi prednastavili frekvenco vašega sprejemnika. Recimo ta rešitev s čisto z VariCap diodami, tukaj se je dosti krat uporabljala v televizijskih sprejemnikih tam nekje pred 30, mi, 20, 20 leti. Ne? Se je 30 let nazaj, 40 let nazaj se je ta rešitev uporabljala. Ker televizijski sprejemnik je imel na prednji plošči, na komandni plošči, preprosto nabor potenciometrov, in vi ste z pritiskom tipk izbirali potenciometri, in vsak potenciometer je bil že prednastavljen na tisti televizijski program, ki bi ga radi gledali. Na Podobna rešitev so bila tudi z mehanskimi jedri. V spremnikih za uporabo eh, avtomobilske, avtomobilske radijske sprejemnike, za uporabo v avtu, ne? ker v avtu vrtljiv kondenzator za tresljaj ni uporaben, spremenja svoje frekvence. Jedro, eh, tako rešitev z nastavljivim feromagnetnim jedrom, se je uporabljalo v starih avtomobilskih spremnikih, eh, ki niso ni tako občutljivi na vibracije. Mehanizem vam je dal nekaj položaja tega jedra ne? eh, za nekaj položaja njihajnega kroga. Kar se da celo narediti tukaj, kar nisem narisal na tej sliki. Uh, Pernelnost tega jedra se da vsičem, ker premajhnemo le ena funkcija, ne gre za magnetilna krivulja feromagnetnega materiala. Če jo pošljemo vsičenje z enosmernim magnetnim poljem, lahko tudi ugošujem visoko frekvenco, visoko frekvenčno rezonanco tega nehajnega kroga tukaj spodaj. No? Takšni napravi se reče transduktor, da z enosmernim magnetnim poljem. Lastnosti tuljave za visoke frekvence. Rabim, jasno, rabim dve tuljave, rabim primerno feromagnetno jedro, da ti dve tuljave nista sklopljeni med sabo. Ampak načeloma e, za elektronsko oglaševanje, varikup diode niso edina rešitev, da se z feromagnetnim jedrom v nasičenju da narediti isto rešitev. Tista rešitev, ki je od vseh najmanj uporabna, je, da bi jaz poskušal oglaševati frekvenco krmenega kristala. Zato, ker tukaj so premembe, ki jih uspevno narediti od zunaj, zelo majhne. Celotno, če imam ATR na osnovni rezonansi, kjer je najmočnejši elektro, elektromehanski sklop tukaj, zunanjijo tuljavo, kvečimu z desetinko odstotka uspevno spreminjati frekvenco. Se pravi, tu niti z oskopasovno frekvenčno modulacijo ni dovolj. Ne? No, kako potem narediti naše spremnike, da so naši spremniki ali pa druge radijske naprave, nestavljivi v širšem frekvenčnem področju na točno določene frekvence. In teh točno določenih frekvenc je lahko več. Televizijskih kanalov je sicer manj, radijskih kanalov je več. Ne? Se pravi, kako takšno napravo narediti. Ne? No, in prva taka rešitev se pojavi že od začasne druge svetovne vojne. Če se spomnite od prejšnjega predavanja, filevčka Crystals Go to War. Dekeljce so tam pridno brusle ogromno število kristalov. Zakaj? Okay? Zato, ker če je imela radijska postaja 80 kanalov, ste potrebovali 80 različnih kristalov za oddajo in 80, 80 različnih kristalov za sprejem. Za oddajo so se frekvence teh kristalov še množile, zato, ker kristala samega ne morete frekvenčno modelirati, pa je bilo treba fazno modulacijo usiliti na neki nizki frekvenci in potem množiti ta koleb, množiti in fazni koleb in frekvenčni koleb v frekvenčnem množilniku, preko je prišlo tudi na izhodno stopno. Tehnika, tankovske radijske postaje ameriške vojske v drugi svetovni vojni. Ne? Podobno na strenu, kjer na strenu ni tako zahtevno, mogoče uspemo tukaj narediti še kakšen tak mehanski patent z mehanskimi in nehajnimi krogi. Lahko so pa tudi kristali, ampak spet, če so kristali tukaj za 80 kanalov, za tankovsko radijsko postajo gre še 80 kristalov za spremnik. Tako je. Tukaj so bile stvari res potratne, ne, zaradi tega, tudi tiste deklice, ki pridno, cel film brusijo kristale tam in obdelujejo kristale, da dobijo kar koli ven. Ne. Bolj pametna rešitev, bolj zvita rešitev je, da jaz naredim frekvenčni sintetizator na ta način, da je frekvence kristalu seštevem oziroma odštevem. Ne. Kako naredim tak frekvenčen sintetizator? Jaz imam eno skupino kristalov, ki ima en frekvenčen korak, in drugo skupino kristalov, ki ima drug frekvenčen korak. Naprimer, analogna CB radio postaja za 27 MHz, ima uh, kombinacijo šest kristalov, pa štiri kristale. Uh, šest krat štiri mi da 24 možnih kanalov, dobro, postaje so ble. Zakonsko omejene na 23 kanali, prve takšne postaje. Tudi, gledaj, tukaj štirje koraki po 10 kHz, se tukaj bi moral imeti 5 korakov po 10 kHz, če hočeš, imeti tukaj korake po 50 kHz. No, tisti umestni kanali, tisti peti, peti kristal tukaj se je uporabljal za uh, radijske igrače, za daljinsko vodenje, za telekomande, modelev, tako da tisti kristal ni bil namenjen govorni komunikaciji, kot kar. Uh, v analognice, berajdski postaje. Zaradi tega samo štiri koraki, tukaj pa šest korakov. Tukaj, uh, skupaj, gledajte, za sprejem in za oddajo, z tem, da je bila in oddajnik, in sprejemnik, nastaven na skristali, smo uporabili tukaj samo 14 kristalov. Ne? 14 kristalov z 24 kanali, kar je že boljša rešitev. No, ista stvar se je uporabljala tudi v starih. Postajah, letalskih postajah, tudi letalske postaje za letalsko komunikacijo, ali ne, pač, število kanalov, 360 kanalov. Za 360 kanalov, letalski postaji, je bilo 16 korakov, po 1 MHz, pa mogoče mislim, 18 korakov, po 1 MHz, pa 20 korakov tukaj. 50 kHz, tako da tudi letalske postaje so bile tako naredene z enim znosnim številom kristalov, zdaj 18, pa 20 kristalov, je 38 kristalov za 360 kanalov, je bila spet zelo ugodna številka, se pravi za takšnim mešanjem. Jasno zmešeni je problem, ker tukaj dobimo kup neželjenih frekvenc, ki jih je treba s pasovnim sitom izsajati, mogoče lažje v spremniku, kjer imamo več sit, ker lahko postopno omejujemo. Pa sovno širino, tako da ne prijedo teh neželenih produktov. Neželeni produkti so bil problem v oddajni veji. Ne? Se pravi, za kristale gre, ampak veliko število kristalov tukaj, kljub mešanju, resno, če imamo tukaj dve, mešanje dveh skupin kristalov, v merilnih inštrumentih so se mešale tudi tri skupine kristalov, so bile tudi take rešitve, se uporabljale. Uh, kar je naslednja stvar, jasno. Mi smo navdušeni nad digitalijami. Ali se da čist digitalno zgenerirati naš signal? Ja, seveda se da. Z razmeroma preprostim računom. Rabimo en akumulator, akumulator je da zapah, ki ga krmilimo z eno uro. Ne? In tam, da vsebini tega zapaha prištevamo. Prištejemo konstanto in ta konstanta je kar neposredno naša frekvenca. Zdaj. Ta defekta, ker teh 32 bitov opiramo na koncu, se vrne, se pravi, stanja samih nič, skoči spet nazaj na stanje samih ničel, tako da stvar se stvar ponavlja z eno določeno periodo, in izhodna frekvenca je preprosto frekvenca ure, s katero kar mirim defekta, pomnožena z. Številko N, ki se jo tukaj dodaja v tem številu, vštevalniku, to je digitalenštevalnik, deljeno z 2 na 32, če imamo, recimo, tukaj 32 bitov. Ne? Kje je težava tega sintetizatorja? Ta lahko da zelo veliko številu kanalov. Tukaj, jaz, če tale zapah razširim na število bitov, dobim preprosto več frekvenc, več kanalov. Lahko zelo hitro menjam frekvenco, lahko celo modulacijo napilam. Tukaj, no, na, češteviljsko moduliram in lahko frekvenčno moduliram takšen uh, oddajnik. Ne? Tu vse lahko naredim tukaj. Uh, problem se pokaže tukaj v DA pretvorniku. Ne? DA pretvornik za visoke frekvence, in pa ste tukaj, če jaz hočem med 1 GHz izhodno frekvenco, potrebujem 2 GHz. Ure tukaj, uro, jasno, moram dobiti z množenjem iz enega kristalnega oscilatorja, torej, lahko je tu analogno množilnik, ni treba fazno skriniti zanke. Ampak zahteva dosti sejanja, tukaj, že tukaj je že dosti moči. Še večji problem je tukaj, da je pretvornik, Zdaj, zelo visoke frekvence, več kot, kot 12 bitov, da je pretvornika ne dobite. In z 12 biti imamo razmerje signal motnja, se pravi signal proti tem neharmonskim brkom, ki tudi še ostanejo po. Tukaj imamo praktično vzorčen signal. No, tukaj, kar sem še pozabil, na tej sliki sem pozabil na risati še tabelo, sinusno tabelo. Jaz bi moral tukaj še, moram tu popraviti. Uh, 12 bitov imamo zdaj tukaj, ne? moram tu še dodati, tukaj sem še pozabil. Pozavim na tej sliki, da jaz pravim še tabelo tukaj, da abejo moram. Uh, Pretvoriti mojo žago iz mojega uh, generatorja, moram pretvoriti v uh, mojo žago. 12 bitev je uh, dekar pretvornik tukaj, ne? ampak jaz moram svojo uh, žago, moram prekojene sinusne tabele, tukaj moram dodati tabelo. Uh, uh, Moram dati tabelo, da bom tu pretvoril uh, signal, kar dobim, je stvar, ki je analogni ekvivalent žage. Moram to pretvoriti v sinus, se pravi, uh, tukaj moram dodati uh, sinus od uh, uh, x. Moram tukaj noterni zračunati sinusno tabelo. Uh, karakter bomo dali, malo bolj zmerno. Velikost bomo dali, da pravi fond tukaj. Še vedno imamo afekt, bomo dali lepo, beli črk. Tako eno. Pa bomo dali še sinus, in tako eno. Sinusno tabelo še tukaj potrebujem, mogoče, a rea, ja, še tukaj ne rešim. Sinusno tabelo tukaj potrebujem, zato, ker sam števec mi da ekvivalent žage. Ne? Uh, jaz nočem imeti tukaj harmonikov, hoče imeti signale na same frekvence, potrebujem še sinusno tabelo tukaj vmes. No, ampak ta tabela, uh, tu je zdaj, uh, ta tabela je rom, tukaj ni kašnja uh, uh, posebnost, tukaj lahko kar napišem, da je to tu tukaj, da je rom. Ne? Rom, se pravi, tu, tu so digitalije, tu ni težko narediti, ne? težko je narediti dea pretvornik, dea pretvornik je tukaj. Omejitu pri direktni digitalni sintezi. Ne? Omejitu je ta Dejavni pretvornik, ki mi da te neharmonske brke. Za 12 bito, in tu je že drag Dejavni pretvornik, da dobimo, kako je 72 decibelov razmerja signal proti brki. In teh 72 decibelov tukaj je mogoče lepa številka za človeka, ki je naredil Dejavni pretvornik. Ta je naredil dober Dejavni pretvornik. Ne? Ampak v radijski tehniki 72 je 72 decibela, v radijski tehniki se pogovarjamo 100 decibela in več, tudi 120 decibela, tudi 140 decibela, kar v ogledni bodočnosti ni domena, da je prevodnik. Tukaj z da prevodnikom ne bom, jaz si ne morem privoščiti za dost velikega razmirja signala motnja. In povrhu te brki, ne harmonski brki. Nisu v nekem preprostem razmerju z željeno frekvenco nosilca. Nekateri od teh brkov, lahko, tisti brke, ki so daleč proč, jih lahko izsajem z primernim pasovnim sitom tukaj, na mesto nizko prepustnega sitja. Ampak brke, ki so blizu, se jih ne da izsajati. Ravno zaradi tega so te brke zelo nadležni, in brki so tudi položaj teh brkov zelo odvisen od uh, modula na tega. Kar prištejem, tallenec, ki ga prištejem tukaj, se pravi, imamo zelo različne možne kombinacije. Zaradi tega je direktna digitalna sinteza zelo, ni ravno tisto, kar bi si želeli v radijski tehniki, tudi na mrzike druge, si direktne digitalne sinteze ne želimo. No, Kaj je še stranski pojav tukaj, ki ga imam? Stranski pojav je ta, da zaenkrat s hardverjem, ki ga imam na razpolago, hiter DA prtvornik, hiter ROM. Hiter akumulator, hiter sreštevalnik tukaj, pa tudi ta generacija frekvence tukaj, ker rabim le frekvenco ure, ki je najmanj dvakrat večja od maksimalne frekvence, ki jo želim tukaj generirati. Poraba enosmerna je več kot en vat za vsak gigahertz eh, signala, ki ga želim dobiti ven. Tako da eh, tu je tudi veliko. So proizvajalci, ki te. Tako da je TDS čipe izdelujejo, rečemo, analogni device proizdajo, ni pa ena stvar, ki bi se široko uveljavljala. V nekaterih primerih pridejo zelo prav, recimo v merilni opremi, prišli zelo prav, ampak drugače pa ta tu ni ena, ni ena pogruntacija, ki bi se lahko rešila. V določenih primerih, kdaj rabimo? Rabimo, da rabimo hitro menjave frekvence, recimo v vojaških radijskih postajah, v sistemu z razširjenim. Spectrom, kjer postaja, oddaj, postaja namenoma skače po, po, po frekvencah, zato hitro skače po frekvencah, da jo sovražnik ne bi uspel ujet naše oddaje. Tu, tu je ena uporaba za DDS, no, ampak vojaških postaj se proda razumeroma malo, tako da tu ni ena stvar. Poraba 1W na 1 GHz, če pomislimo na telefon, 2GHz delovna frekvenca, 2W poraba, baterija telefona bi bila takoj prazna in tu samo za zanje. Tako da tu je en malček preveč požrešna stvar, kar sem tukaj narisal, je malo preveč požrta stvar za uh, DDS, je malo preveč požrta stvar za naprave naše naprave. In zaradi velike porabe in zaradi tehnih harmonskih brkov, nima ravno željenih lastnosti, ima pa kub drugih loskalnih lastnosti, ki smo tukaj veljeni, tudi fazni šum se tukaj, gledajte. Ker je vse ta, ta račun digitalen, tukaj se praktično fazni šum kristalnega oscilatorja preslika na izhod, jasno, preslika tukaj za faktorje množenja. E, tukaj moram reči, da je tudi temu najmu, moram reči, da je drugačen. Tu lahko da drugačno črko, recimo, e, e, Recimo, množim tukaj za M, ne smem izganjati, kot kar M tukaj pišete. Tu je številka, na katero računam, je frekvenca, tu je faktor množenja m, s katero množim frekvenco. Tukaj ne smem iz te črke uporabiti, da sem matematično načen, tu sem se še zmotil. Uh, vse je digitalno, se pravi, fazen šum se tu odličen, odlično uporablja, se pravi, uh, tukaj je L, oddelka F je tukaj odličen. Ne? Fazen šum posameznega nasilja, brez brkov. Se pravi. Vse od tega je to. Sam fazen šum je super, ne? Pazen e, šum je super tukaj, ne? Se pravi, tega lahko kar rečem, da bomo zraven ali pa baro. E, problem so brke, ne? tisti neharmonski brke, ki se pojavljajo, tisti so problem. Ampak. Kakšne lastnosti imamo le tukaj, zelo dobre? Ker digitalije, načeloma, ne delijo napak, ne naredijo nič, kar se zgodi. Se zgodi v kristalnem oscilatorju tukaj. Neharmonske brke jih proizvede, da je prezvodnik, da je prezvodnik proizvaja faznega šuma, pač pa proizvaja harmonske brke. Tako da je delta F je odličen, žal so v tej neharmonski brki, ki nam nagajajo tukaj, da celotno napravo ovrednotimo, kako gre. Samo temu digitalnemu delu se reče tudi numeric or controlled oscilator, se pravi ta lepo vratna vezava za Pach in 32 bit se mu reče tudi NCO. To, da še ne napišemo, če je tu samo v digitalnih naredi, numeric or controlled oscilator, se reče temu, temu viziju tukaj. Ne? Ki ga imam, je se pravi,števalnik uh, in uh, register. Ne? Tukaj tu je neumerikelj, kot oscilator. Pogleje, jasno, izhod neumerikelj, nkoja, moram pretvoriti v sinus, še zmerno števili, in uh, potem, potem pretvoriti v analogno obliko, tu so pa drugi posli, še zraven. Uh, gremo pa pogledaj, kako naprej. Se pravi, za nas le. Ugodna naprava bi bila, če bi lahko štartali z zelo navadnim oscilatorjem, armastromskim oscilatorjem, ki bi ga mogoče nadzorovali. Ne? No, da ga nadzorujemo, bi bilo dobro, da bi ga imeli, krmiljen ga električno, da lahko ta nadzor naredimo. Ne? In takšni napravi rečemo električno, napetostno nastavljiv oscilator, če je tu z varikab diodami, če bi bilo z jedro v zasičenju, pa s transduktorem bi bil tako. Tako, no, krmiljen, tako, no, stvorilijo oscilator, tukaj imamo napetost, tam je mogoče več pogost. No? In takšen napetostni napetostni nasilnik lahko je preprosto, kot je opicov oscilator, kar sem tukaj narisal, ker oba kondenzatorja v nekem krogu zamenjajo z nastavljivimi kondenzatorji in te kondenzatorje, da so električno nastavljivi, eh, in tukaj. Uh, Zamenjam za varikab diodami. Ne? Tukaj je uh, tisti gradnik, kar ga imam, jaz uporabim še ta upor. Uh, kar zdaj uh, ga uporabim, ta upor uporabim kot družilko. Se pravi, visokofrekvenčna dušilka. Ja, da je ta upor zato, da jezdim. Tukaj gor imam le visokofrekvenčno napetost, plus enosmerno napetost, jaz prepeljem to napetost običajno preko upora. Dobro, dušilka ponavadi smatramo tujlavo, ampak tujlava bi v takšnem vezju dodala kakšen neželen rod nihanja, teh nehajnih krogov, in takoj lahko nam naredi težave na izhodu. Tako da, kot verjameš, dušilka tukaj je upor, bistveno bolj varna rešitev, kot pa tujlava. Tudi jasno, pri os oscilatorju moramo biti zelo previdni, sklopni kondensatorji, kako jih načrtujemo, da se lahko z njimi ne ojačamo šuma NLF, da se lahko z njimi ne povzročimo nestabilnosti, da ne naredimo tukaj iz našega oscilatora super regenerativni sprejemnik. To je zadnja stvar, kar si želimo. Ne? No, napetost, ki jo krmiljen oscilator, je čist po ponoma opisan. Z svojim odzivom. Se pravi, če dam na spodnji osi napetost na varikab diode in če dam na zgornji osi frekvenco, ki jo on proizvaja, jasno, minimalna frekvenca tukaj ne more biti nič, zato ker maksimalna, maksimalna kapacitivnost varikab diod ni neskončna. Ne? In uh, maksimalna frekvenca, pač F minimalna proti Fma, je tukaj uh, funkcija, uh, funkcija, zdaj tukaj funkcija uh, območja kapacitivnosti teh diod. Ne? Jasno, zdaj, ker gre. Frekvenca gre z korenom, tukaj gor smo imeli, frekvenca gre z korenom iz kapacitivnosti, tukaj je noter, je tudi tukaj noter, umest še koren. Tako da lahko bi zapisal zdaj: uh, f maksimalna proti f minimalni, f, max, uh, f minimalna je enako. Uh, uh, Na kvadratne, razmerje kapacitivnosti na kvadratne, se pravi tukaj c. maksimalni, nad, c. minimalni. Upamo, da mi bo tukaj ostalo. Tu se treba zvedet, de, tu je treba zavedati, da tu razmerje ni uh, poljubno veliko, pač pa razmerje gre z razmerjem kapacitivnosti. Ne? Tudi no bo zdaj, ali je poljubno tu, zmerje veliko. Kar bomo še potrebovali, če se pogovarjam o nastavljivem oscilatorju? Potrebovali bomo obliko te krivulje. Vitez ta krivulja ni linearna, ni linearna, zato ker debelina tukaj, zaporne plasti, pred teh diodeh, je odvisna od profila dopiranja. Če hočemo imeti veliko razmerje tukaj. Kapacitivnosti, uh, moramo imeti ne, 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 V povratni zanki ne? je ta strmina krivulje zelo pomembna, da bomo lahko povratno vezavo zračunali. Strmina krivulje se jo običajno znači kot znak VCO, kjer je prememba frekvence deljeno z premembo napetosti, oziroma odvod frekvence po napetosti en mal bi točen izraz. No, pri VCO je treba takoj nekaj paziti, ker različni ljudje tu razli na različne načine pišajo in sicer. Pri KvCO je treba paziti, da uporabljajo različne enote. Frekvenca je lahko omega, ki ima radijane na sekundo, in je lahko frekvenca f, ki ima herce. Ne? Tako da KvCO sta tukaj dve različni številki, glede na to, če smo ga računali z. z Vodijo pod omega, tako ne. Pa mogoče še 2π od sprejeta in napisati, uh, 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 da bo 2π. To oklepaj. Taku, ne? Taku, ne? Tu se je treba zavedati, da je faktor 2π umejz, če imamo omega, ali pa če imamo navadno frekvenco. To se je tudi treba zavedati. In Kvodo dobimo podano v obeh oblikah, ne? s tem, da je kje se kaj uporablja, pri praktičnih meritvah, jasno, naši instrumenti vsi merijo frekvence v hercih, računamo s herci. Pri teoretskih reprečunih pa zmeraj uporabljamo omega. Ne? Tako da tukaj se neposredno tepejo tepe naši teoretski izračuni z praktičnimi meritvami. Podobno kot teoretski izračuni, vsi računijo v nepreh slabljenju, praktični merilni instrumenti vsi merijo slabljenje v decibelih. Ista stvar je tukaj ali radijani na sekundo ali herci, nekaj počnemo. Tako da tu se je treba zavedati, kakšne. Razlike tukaj imamo. VCO bo za nas zdaj enosnoven gradnik, ker lahko ga uporabljamo, ta VCO je čist, tako na tak primitiven način, da z potenciometrom nastavimo frekvenco, kot ostali ti stari televizijski sprejemniki še 30 let nazaj. In je ta frekvenca dovolj stabilna z analogno televizijo, z uh, DWT, za digitalno televizijo, bomo rabili večjo stabilnost frekvence in bo treba frekvenco tega VCO-ja nadzorovati z enimi dodatnimi digitaljami okoli. Tu bomo videli še danes, kako takšne stvari naredimo. No, kje je zdaj za misel, ker en tak gradnik VCO imamo? Ne? Za misel je ta, da bi. Frekvenco tega gradnika, uh, ugradili, uh, nadzorovali, uh, uh, da nadzor bi frekvenco tega gradnika nadzorovali z enim vezjem, tukaj je ta naš, več o gradnik, jo nadzorujemo z enim vezjem in jo uklenemo na frekvenco kristala. Uh, na kakšen način to uh, stvar naredimo? Našo referenčno frekvenco kristala, verjetno jo bo treba deliti. Ker z, kristale dobimo, lahko izdelamo, da so kakovostne, samo za določene frekvence. Če bomo potrebovali tukaj nižjo frekvenco, bo treba deliti tukaj z R, ta veliki R, je mišljen faktor deljenja referenčne frekvence, frekvenco našega VCO-ja bomo pa delili z N. Tako da bi dobili tukaj dve podobni frekvenci in te dve podobni frekvenci primerjamo v enem množilniku. Ni nujno, da je tu množilnik, lahko so kaj drugačna vezja. In razliko vidimo v produktu, tudi če imamo razliko v frekve, frekvenci ali pa razliko faz obeh teh dveh signalov. Ker tale N tukaj nastavljamo in zraven postavljene N-ja lahko nastavljamo izhodno frekvenco, ker izhodna frekvenca zdaj bo точно tu, misli: 'zr' krat frekvenca kristala.'Ta e, nζr so po navadi cela števila. E, ta nζr je največkrat tudi cela števila. Vejca in r. Največkrat ni, ni tu nujno, obstajajo tudi še drugačne rešitve, ampak največkrat sta n in r sta cela števila tukaj. Ne? Zdaj, s celimi števili sicer ni tako ugodno, kot če bi lahko tukaj imeli n-poližna realna števila, ampak s celimi števili znamo te delilnike na zelo preprost način izvesti kot digitalne števke. Torej, tu je poceni digitalija, tukaj, tu je cena digitalija, cena elektronika tukaj. Ne? No, zdaj, kar se tiče primerjave, je pa zdaj vprašanje, kaj naredimo tukaj pri primerjavi. Ali primerjamo frekvenciji. Ref un deljeno frekvenco, ali pa primerjamo фаze teh dveh signalov, ali pa primerjamo oboje, frekvenco in fazo. Kaj moramo tukaj narediti? Zdaj, če bi primerjal samo frekvenco, lahko tale VCO še zmeraj odstopa njegova faza. In če naj že veš, je pusti fazo čist poljubno, lahko ta faza nenadzorovano, kot leba, fazni šum tukaj ostane takšen, kot je bil, in ta fazni šum v eni zahtevni napravi, recimo DVBT televizijski prejemnik, nam lahko zelo umoti, zelo umoti sprejem. Ukranjitev lahko dobim tudi na fazo. Ne na frekvenco, pač pa na fazo, lahko dobimo klenitev. Se tukaj zapisujem primer ukrenitve na fazo, če jaz dva koženusna signala množim med sabo, ki sta fazno zamknjena, nun produkt teh dveh umnožilnikov, kar sem dobil, vsebuje dvakratno frekvenco in vsebuje samo člen, ki ima samo koženus. Uh, Fazne razlike med temi dvema signaloma, in na ta kosinus lahko ist uklenem tukaj moj VCO. Jasno, konstanta alfa je tukaj konstanta tega našega množilnika, koliko ta množilnik množi vmes. Tu moramo še vse prav nastaviti. Pravi, na ta način, načeloma, se da ukleniti zakon, tukaj noter, da bo držala to frekvenco VCO, -ja, zaklenjeno na kristalen oscilator. Ne? No, za samo uh, primerjavo faze. So tukaj, uh, za samo primerjavo, v fazi, so tukaj, da uh, idemo v težave. Zakaj? E, ena težava je že začetna v klanitvi. Če imam tukaj eno zančno sito, zančno sito, zakaj je potrebno? Zato, ker ta moj izhod tukaj množilnika vsebuje tudi dvakratno frekvenco primerjave. Ta dvakratna frekvenca primerjave je precej nižja in od frekvence kristalnega od frekvence VCO-ja, lahko bi frekvenčno modulirala tukaj moj VCO. Ne? Lahko gre frekvenčno modulirati, če se pojavi v tej krmilni napetosti, uvoz, uvoz, ja, uvoz, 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 če se tukaj noter pojavi ta stvar, mi bo frekvenčno moduliran in tu moram jaz z zančnim sitom izsijati ven to omotnjo. Tu je veliko teže narediti, kot pa reči. Se pravi, reči je zelo preprosto, narediti je teže. Ker sem pa jaz enkrat frekvenčen pas tukaj omejil z zančnim sitom, s tem nizko prepustnim zančnim sitom. Pa postane težava začetna uklenitev. Začetna uklenitev, ker mi se pri začetni uklenitvi e, ne znamo uloviti, če je razlika teh UR-UN dovolj velika, se razlika teh dveh frekvenc pojavi tukaj noter pri tem kosinusu in ta razlika frekvenc ne more skozi zančno sito. Če ne moreš skozi zančno sito, jaz nimam povratne informacije in jaz z vanke ne morem več čutiti. Zakaj začetna uklenitev, ker frekvenca VCO-ja preveč odstopa od tiza, kar bi radi imeli? Je lahko ta razlika tako velika, da je skozi tu nizko prepustno sito naprej. Prej. Preverjava samo faze tudi ne deluje. Preverjava frekvence naredi velik šum, preverjava faze ne deluje, zato, ker začetna uklenitev ne gre, pa tudi te motnje bo ter potem težko izločiti. Se pravi, treba bo premiriti oba frekvenca in fazo, in naša naprava ne bo preprosti množilnik tukaj. Naša naprava bo kaj bolj komplicirana, kot je preprosti množilnik tukaj. Ampak vse to frekvenco in fazo se da premiriti v cenjeni elektroniki. Ker je zdaj tu vizija, tu vizija, ne vsebuje tukaj. Hitrih digitalij s hitrim taktom, mogoče ta delitelj, prva stopnja tega deliteljnika ima še hitri takt, se pravi, lahko ima ta cenjena elektronika zmerno uporabo. Celotno klobasarijo, kar sem tukaj narisal, se da integrirati v en sam čip. Ne, se pravi, tukaj eh, ni zdaj hec, ali bi se vzamrdili ali ne, tu se da, da so en čip spraviti. Ne. In zdaj, zglede na zelo različne namene te naprave, kaj bomo počeli, ne? zelo različne namene, ki jih bomo imeli tukaj, bo tudi izbira N in R je velika možna izbira, digital je nam omogočil zelo veliko možno izbiro R -ja in N, -ja. tako da napravo se da načrtovati za zelo, zelo različne primere tukaj. Ne? Kako bi lahko takšno napravo naredili? Se pravi, napravo se da v različnih primerih uporabljati, ampak frekvenco in fazo, oba moramo primerjati. Ne? Tukaj moram takoj povedati, da primerjamo oba. Ne? No, mogoče je to, da je tukaj, da je to, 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 da, da je to, da, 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 da je to, da, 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 da je to, da, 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 da Uh, sem gledal, če zdaj to kaj podarim. Zdaj, na kakšen način to naredimo v digitalnih, tu ni zdaj preprosta zgodba. Pa v digitalnih tudi skušamo take digitalne narediti, da bo ta motnja tukaj čim manjša, da se te motnje ne bomo imeli opravka. No, in tista naprava, ki jo imenujem, ki jo delamo v digitalnih, je frekvenčno-fazni primerjalnik. Uh, ki je narejen čist iz digitalnih gradnikov, iz uh, logičnih vrat, tukaj in vrata ali vrata, iz uh, logičnih gradnikov, kot so tu flip-flopi. Tukaj potrebujemo dva flip-flopa, ki imata taktov hod, imata datov hod, imata Q-izhod. Kako deluje ta flip-flop? Pri prihodu takta se, uh, se na stavitu Dija prešlika na Kune. Vsak taktni impuls prešlika D na Kune. In potrebujemo še kar miljene tokovne vire, ki kateri imamo tukaj logično enico, je vir vključen, kateri imamo tukaj logično ničlo, je vir izključen. Ne? No, in takšna naprava potrebuje dva D-flip-flopa, pulzi ure, prožijo gornji flip-flop in gornji flip-flop, če ga sprožijo na enico, vključi tokovni vir s tem, da hoče on tokovni vir, polni tale zunanje kondenzator. In frekvenca na VCO, napetost krmilna na VCO se zvišuje, in frekvenca na VCO se zvišuje, frekvenca VCO. -ja. Se pravi, če je bila referenčna frekvenca preniska, je bilo tukaj veliko pulzov, tukaj je malo pulzov, te pulzi so prožli v glavnem zgornji flip-flop, ker je bilo teh več, in on polno konec zate je skušal zvišati frekvenco VCO. -ja. Obratno, če VCO proizvaja dosti pulzov, tukaj je frekvenca VCO, a -ja, tista deljena, ne. Uh, tukaj je, da bi lahko rekel, če smo imeli gor, ulajka lahko rečem, tukaj je, da ja lahko pomenujemo tiste podeljenje, ki smo na tej sliki tukaj, ulajka pomeni, da je pomemben, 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 da je pomem, da je pomemben, da je pomemben, da je pomem, da je pomem, da je pomem, da je Vam rekel, kar smo zdelili, je zhn, tako da imamo FVCO-ja deljeno zhn, tu je naš FN. Ne? Se bo prožil pa zgorni fliplop, ki bo vključil pa spodnji tokovni vir. Če sta se obadva postavila na logično enico, potem je tale in vrata, bo šlo, da bodo dala logično enico tudi na svojem izhodu. In takrat bom jaz oba flip-flopa nazaj razetiroval v stanje samih ničel. No, zdaj, takoj, če boste najdli tukaj kakšnega digitalnega inženirja in bo tisti digitalni inženir tu v njegov program za načrtovanje logike ustave, bo rekel: Fantje, vi ste zgrešili, tu je prepovedano, da ki izhod flip-flopa vižaš nazaj na R, tu je asinhrona popolna. Kaj je v moj simulacijski program za digitalna vizija na dopuščanje? No, kaj okay, v resnici mi naredimo? V resnici ta vrata in celotna vezava ima neko zakasnitev, tako da ta stvar lahko čisto stabilno deluje. Belej točno povedano, ta vrata plus dva flip-flopa je zdaj naš nov digitalni gradnik. Kaj tudi samo delovanje flip-flopa je, flip-flop je tudi digitalni gradnik, ki ga ne moremo preprosto z vrati simulirati, ker tudi tam bi imeli take asinhrone povratne vezave. Se pravi, tu bo zdaj nov gradnik, ki lahko brezhibno deluje, ampak zavedati se moramo, da je tako stvar. Kakšen program za simulacijo digitalni ne bo pravilno tega naredil. Takšne povratne vezave. Toliko, da ne e, vse tukaj tako preprosto, kot je razvidno na sliki. No, e, če sta vsaj en ali pa drugi signal prisoten, ne? pulzi, tej pulzi preko ali vrat nam bo prižgal svetličo diodo, tukaj nam bo povedal, da je zanka ni uklenjena. Če imata te dve točno frekvenco in sta točno v fazi, sinhronizirana, v fazi, se hkrati sprožita up in down, ampak hkrati resetira ta flip-flop. Tako da je na izhodu teh ali vrat, bo imel samo zelo oske pulze, tudi tukaj bo imel zelo oske pulze up in down in frekvenca kondenzatorja ostane tukaj praktično konstantna. Ne? No, na naslednji sliki imam nariso, na kako takšen frekvenčno-fazni primerjalnik deluje. Temu se reče, da uh, je veliko krat tudi črpalka na boju, črpam po angliški, zato ker jaz črpam oziroma praznim naboj iz tega kondenzatorja. V uklenjenem stanju imam tukaj samo grozno oske pulze in še tu pulze, ki se uničijo med sabo, če sta te dve te tokovna vira popolnoma enaka med sabo. Tako, Čarč pump, načeloma črpalka nabojev, ne proizvaja motilnih signalov na svojem izhodu. Se pravi, naše zahteve za tu zančno sito, boje s črpalko nabojev, bistveno manjše. Ne? Množilnik, koker primerjalnik. Frekvence ali faze v fazi, oziroma sklenjene zanke, gledajte, vemo kar zgodovino. Tu, samu, eh, tu so uporabljali samo partizanski inženirji v Iskri Horulj, pa nikjer druge, ker tisti niso znali črpalke na boju narediti. Vsi ostali pa so uporabljali črpalko na boju v njihovih faznih sklenjenih zankah, zato teh motenj ni bilo. Ne? Partizanski inženirji pa so imeli take probleme. E, no, tukaj, če gremo naprej, delovanje črpalke na boju, kako izgleda zdaj? To, kar sem povedal prej, če imam. Referenčna frekvenca ima dosti puzov, ne tukaj imam tisto fn, bom še tukaj fn, na, enak napisal fn na, podeljenju, pa bom še tukaj zgor napisal fn, na, na. pa mogoče tukaj tudi fn, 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 f Reč, kar, ben, kar, kar fi bom pisal, da bom s temi indeksi ne bom kompliciral, bom rekel samo fi, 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 ne. Alpa tukaj fn, on to tukaj je dal fna večja, alpa fna enaka, ne. fna zdeljena enaka, ne. Devemo, za katero frekvenco gre. Če je referenčna frekvenca, da je dosti več pulzov, kot je ta zdeljena frekvenca, fn, zdeljena frekvenca vc, oja, potem jasno, na prvem pulzu se že pruži. Gornji flip-flop ostane v stanju same enice vse do prihoda impulza Vn, ki potem tukaj sta sprožena, oba flip-flopa resetira in resetira v času Tau. Ne? Kaj se dogaja z napetostjo na kondenzatorju, dokler sta bila oba flip-flopa ugasljena, je tukaj napetost konstantna na kondenzatorju, kondenzator se polni tukaj za vse čas, kar je gornji flip-flop vključen. In potem se ne polni več, ko se oba fliplopa ugasneta. Ne? Stvar počaka do prihoda naslednjega impulza, eh, F, rev tukaj, ki bo spet sprožil zgornji fliplop, in šele tej, kaj redki impulzi, F, bo spet ta fliplop ugasen, se pravi, kondenzator se bo spet polnil za eno celo periodo. Obratno, v primeru, če je F, rev manjša od F, rev. Če je fn manjša od fn, se nam pa tukaj zdaj flip-flopi v glavnem prožijo s frekvenco, ki je večja in ta je fn. Znači, fn proži spodnji flip-flop, ki začne prazniti kondenzator vse do prihoda impulza fn. Spet prvi fn proži spodnji flip-flop, spet do prihoda impulza fn in na ta način kondenzator praznim, nižem frekvenco mojega VCO-ja. Ker sta obe dve frekvenci enaki, imam enako število impulzov. Če bi imeli še neko fazno razliko, bi se nam tudi še prožili en flip-flop, bi se prožili dlje časa od drugega flip-flopa, dokler ne bi fazne razlike pripeljal na nič. Recimo, če tu celotno sliko premaknem en maček naprej, se pravi, ta le free referenčni premakne impulz en maček naprej, bi se zgornji flip-flop prožil. Če bi premaknil tukaj. Prej, se pravi, nazaj tukaj, uh, impulze, vrn, bi se pačil spodnji filip, tako da bi spet dosegel stanje ravnovesja in bi ostal na zadnje v tem stanju ravnovesja. Ne? Tu je zdaj naše delovanje, na kratko opisano delovanje črpalke na boju. Se pravi, črpalka na boju najprej v grobem premirja frekvenco. Ker je ta groba primerjava mimo, hkrati isto vizija primerja fazo in se vizija ustavi pri, pri fazni razliki nične. Tam se fazna razlika razdeli, tam se, tam se tam, tam fazna razlika zdaj tudi ne polni, niti, niti več prazni kondenzatorje. Ta letal tukaj je v velikostnem razredu, da nas je sodobna vizija. Lahko napišem, kar tukaj, da, da, veste, tudi o velikostnem razredu, da govorim. Tav je, velikostne čipke, 3 nanosekunde. Ne? Se pravi, tu je res kratek, kratek puls tukaj, ne? res kratek puls je ta leptal. Tu je tisti čas, ki je potreben, da se ta logika razrastira. Tu je danes za današnjo tehniko, dašnji tehniki. Moramo pa nekaj časa imeti, za zato da ta, ta, ta zakasnitvijo je nujno potrebna, zato da se zanesljivo resetira ta oba flip-flop. Se pravi, nekaj zakasnitvijo v tej logiki je potrebno, no tako zakasnitvijo, pa nevadi pridem mimo gradije, jo da pridobimo noter. Jasno, naš program za simulacijo logičnih vezov je bil znor. Ampak če delamo z glavo, tukaj vemo, kaj se dogaja, in bo takšno vizijo zanesljivo delalo. In ta naš zvezdje zanesljiv v delu, in tak naš primerjalnik frekvenc in faze, nas bo pripeljal v stabilno stanje, kjer je frekvenca točno sinhronizirana, kjer je faza točno sinhronizirana. In kjer sploh ne delamo kakršnih koli silnih motenj, ker te impulze, ki so prvič zelo kratki, drugič se ta dva impulza natančno odštevata med sabo, tako da elektrina na tem kondenzatorju, od zune, ki se stavlja, zdaj naše celotno nizkoprepustno sito, ostaja konstantna. Se pravi, tu le zančno sito, tukaj zgoraj z pravim primerjalnikom, z pravim vezjem, tukaj ne za množilnikom, pač pa za pravim vezjem, tu le zančno sito postane zelo, zelo preprosto lahko. Ne? Ja. Zdaj smo videli osnovne gradnike, no in tukaj, tale naš frekvenčno-fazni primerjalnik, jasno bomo zapisali, kakšna je odvisnost faze od frekvence, tukaj jasno poprečujemo te stvari, poprečujemo te stvari, zdaj kafi, na kakšen način ga zapišemo, jasno je odvisen od teh virov. In če bi, jaz, če bi jaz pisal, zdaj ta kafi lahko pišem. De definije, se pravi, koliko toka dobimo v povprečju, povprečnega toka, ker ta tok je zdaj v impulsu. Glede na definije, je to, kar je točpalke na boju, oddeljeno za dva pičja, ki ga izražam v radijanih. Če ga izražam v ciklih, je pa tu kar to, črpalke na boju na en cikl, tukaj ne na en način, pa, pa na en cikl, na en način bi imel dva pi od spodaj. Na en cikl imam pa tukaj kar enota, merska enota, cikl, pa je kar ICP tukaj, brez dva pi spode. Ne? Spet moram paziti, da imajo skladne enote, ne? jasno, v praktičnih vizih najrajši računam s tem. V teoretskem izračunu računam uradijanih, v, v praktičnem meritve računam s herci in s cikli, oziroma cikli na sekundo so herci. Ne? Cikl na sekundo je herc tukaj. Da, uh, moram tudi vedeti, na kakšen način računam stvari. Tu bi lahko zračunal, če bi tukaj si še uh, te pulze, ki tukaj preriso, tukaj za majhno fazno razliko, bi ugotovil, da enkrat, ker sem uklenil frekvence, lahko računam z temi cikli. Bomo videli naslednjo uro, da stvari niso tako proste, kot kar zgleda na tej sliki. Naprava sicer v teoriji deluje, in v praksi ne. In tu nam ostane zdaj naslednjo uro, da za pogledamo, zakaj tu v praksi na tako preprost način pa ne gre. Še v katerem grmu tiči zajac tukaj, nekaj bo treba še popraviti.